Te mednarodne poti zavezništva, ki so jo po knjigi enega izmed rešenih zavezniških pilotov poimenovali Vranov let, so se spomnili na včerajšnje slovesnosti v Otoku. Hrabro reševanje sestreljenih letalcev, vojnih ujetnikov, oskrba ranjencev in organizacija odhoda domov preko zračnega mostu je edinstven primer postopanja prebivalcev in partizanom v takratni okupirani Evropi. In na to smo lahko še danes upravičeno ponosni, je poudaril slavnostni govornik, predsednik slovenske vlade. Celoten dogodek je nekaj posebnega za tiste čase in ni primerljiv z ničimer, kar se je takrat dogajalo v Evropi. Slovenci smo pokazali, da smo srčen narod, ki v težkih trenutkih ve stopiti na pravo stran in to s ponosom povemo tudi danes. Za pogumna dejanja slovenskih partizanov in velik prispevek lokalnih prebivalcev, ki so srčno pomagali zavezniškim vojakom na svobodo, sta se v imenu rešenih vojnih ujetnikov zahvalila veleposlanika Velike Britanije in ZDA ter poudarila, da se je takrat rojevalo zavezništvo med ljudmi in narodi, ki traja še danes. Slovenija, in to naj poudarim, zelo resno jemlje naše tedanje in naše sedanje zavezništvo. Zavedamo se namreč, da mir ni samoumeven. Vranov let pa nam je svetov zgled in pomembna učna ura o pomenu zavezništva, je še poudaril Cerar in podprl istoimenski projekt, ki ohranja spomin na osvoboditev in rešitev na stotine zavezniških vojnih ujetnikov in preko 800 letalcev različnih narodnosti, o čemer priča obeležje na nekdanjem partizanskem letališču v Otoku. Pri spomeniku, izvirnem letalu Dakota DC-3, s kakršnim so v drugi svetovni vojni vzpostavili zračni most in iz Otoka na varno prepeljali tudi 2000 otrok in žena ter 1500 ranjencev.